Dobro večer, lepo pozdravljeni v letu 2013, ker vam še vedno delamo družbo vsako soboto ob 18. uri popoldan in sicer oddaja Frajtonarca je prava stvar. In danes bomo predstavili kategorijo do 9 let in z mano je že Aleks. Aleks, dober večer. Dober večer. Kako si, Aleks? Vredo. V redu, imaš kaj treme? Ne. Nimaš, taki pravi pogumni fanci. Aleks, zdaj nam pove, odkod prihajaš, koliko si star, kdo sploh si? Jaz sem Aleks Recek, prihajam od Gornje Radgone. Koliko si pa star? Star sem 9 let. In hodiš v kateri razred, Aleks? Hodim v četrti razred. Kako so, kaj so šolke, so šolci, te kaj ubogajo? Včasih. Včasih. Pa harmonika ti tudi dela družba, Aleks, kako dolgo že? Zdaj hodim tretje leto. Tretje leto. Kdo te je navdušil? Kdo je rekel: "Aleks, glej, harmonika, zdaj boš pa ti igral." Zakaj si se odločil za to? Ati, mami, dedi, babica? Ati. Ati. In potem sta ati pa mami kupila harmoniko in Aleks je začel pridno vaditi. Ja. Je res? Pa ima slučajno kakšnega vzornika na slovenski glasbeni sceni? Ne. Ne. Drugače pa rad poslušaš katere skladbice? Valčke, polke, kaj ti je ljubše? Polka. Polke? Zakaj? Ker so take živahne, poskočne? Ja. In kaj nam boš zaigral danes, Aleks? Poštarja in snežni valček. Poštarja in snežni valček, odlična izbira. Jaz držim pesti, ti želim vso srečo in pokaži se. Prav? Ja. Aleks, odlično, iskrene čestitke. Lepo ti to prst, ki gre, aha, gor pa dol, pa gor pa dol. A rad vadiš? Ja. Koliko na dan pa vadiš, koliko časa? 1 uro. 1 uro? Pol si pa zelo priden, odlično. Poglej, zdaj bomo pa pogledala midva v kamero, pa bova vse gledalce, pa vse tvoje prijatelje, pa sošolce, pa kake punce. Imaš kake oboževalke že, Aleks? Ne. Nimaš? No, pol jih boš pa od danes naprej zagotovo imel, veš? Jih bova povabila, da bodo glasovali za tebe, ker moraš zbrati čim več glasov v tem tednu, da postaneš tedenski zmagovalec. Kaj jim bova rekla? Glasujte zame. Točno tako. Torej, če vam je bil Aleks Recek všeč, www.lokalec.si in oddajte kakšen glas za njega. Aleks, tebi pa lepa hvala, da si prišel. Pridno vadi in igraj še naprej. Povej mi se samo to, je to tvoj prvi televizijski nastop? Ja. Prvi. In? Odlični vtisi, ne? Ja. Ja, seveda. Torej, lepa hvala, da si prišel, lepo vajo in veliko lepe skladbe še naprej, pa adijo. Adijo. Takole, drage gledalke, spoštovani gledalci, kot ste že opazili, smo danes v najmlajši kategoriji naših tekmovalcev, torej do 9 let. In tudi naslednji fant, ki je z mano, spada v to kategorijo, to pa je mali, prijazni, simpatični Ian. Ian, pozdravljen. Zdravo. Kako si, Ian? V redu. V redu. Daj vam idva našim gledalcem povedati, Ian, kdo si. Boš sam povedal, kdo si in odkot prihajaš? Ja.
Jaz sem Ivan Pirc, živim v okolici Slovenske Bistrice. Koliko si pa star je? 7 let. 7 let. To pomeni, da hodiš v kateri razred? Drugi. Drugi razred. Kako je? Te so šolci kaj obogajo? Ja. Kaj pa učiteljice? Tudi. Tudi? O, tako je prav. Ivan, kako dolgo pa ti že harmonika dela družbo? 3 leta. To pomeni, da si bil taki čisto, čisto, čisto mali, ko si začel igrati. Je bila harmonika večja od tebe? Ne. Ne. Sem še bil v vrtcu. Si bil še v vrtcu, ko si začel? Ja. Bravo. In zakaj ti je ta instrument tako všeč? Zakaj ravno harmonika? Kje si videl to? Si po televiziji videl? Ali ti je, ne vem, dedi povedal za njega? Ali ti je ati povedal za njega? Kdo ti je kupil instrument? Babica. Babica? A, pa te babica navdušila. In ti si šel k učiteljici, kateri že? Vesni. Vesni in zdaj pridno vadita in igrata, drži? Ja. In to, kako vidva igrata, nam boš ti danes pokazal. Prav? Ja. Kateri dve skladbici boš zaigral? Eno pa domače, pa Veselo v kamnik. Pa Veselo v kamnik. In rekel si mi, da so čuki tvoji vzorniki, da so ti všeč. Ja. Torej, ena po domače od Čukov in pa Veselo v kamnik Ivan Pirc. Zate. Si zadovoljen? Ja. Super si zaigral, bravo. Povej mi, Ivan, si že kdaj nastopal na televiziji? Ja. Res? Ja. Kaj pa, kaj ste počeli? Igrali smo... Videospot ste snemali? Ja. Torej imaš izkušnje s kamerami. Ja. Pa, kako je bilo? Ti je bilo všeč? Ja. Super. In tako si se tudi danes pokazal pred našimi kamerami. Zdaj pa je najna naloga še ta, da pogledava v kamero in povabiva vse tiste, ki želijo glasovati za tebe, da naj oddajo kakšen glas. In boš ti kaj povedal? Ja. Kaj bova rekla?
če si mi, če si jim bil všeč. Če na, naj glasujete za me. Točno tako. Torej, Ian je lepo povedal, da si želi vaše glasove. www.lokalec.si poiščete v anketi Ian Pirc in seveda oddate zanj kakšen glas. Ian, jaz upam, da jih zbereš čim več. Lepa hvala, da si danes prišel v naš studio in želim ti še veliko dobrih vaj, lepih skladbic, veliko pravih nastopov in da ti uspe, kar želiš. Prav? Hvala. Hvala lepa in adio. Adio. Torej, danes sta bila z nami že Alex in pa Ian, pa še tretjega vam moramo predstaviti, se to je že v navadi in to je seveda tradicija. Frajtonarca je prava stvar, vsak teden tri tekmovalci. In v moji družbi že pozdravljam Daniela. Daniel, pozdravljen. Pozdravljen. Kako si? V redu. Prvo moramo mi tekmovalcem, mislim gledalcem povedati, da ti nisi prvič na televiziji, da si že bil pred kamerami. In si mi zato zaupal, da nimaš treme. Ja, sem že bil pred kamerami. To je najboljše, veš. Zdaj boš pa za začetek vsem gledalcem povedal, kdo si. Daj se nam predstavi, da te spoznamo. Jaz sem Daniel Napast, živim na Pragerskem. Koliko si star, Daniel? Star sem 9 let. 9 let in hodiš kateri razred? Četrti. Četrti. Kak je v šoli? Dobro. Kateri predmet je najljubši, da slišim? Likovna. Likovna? Torej si umetnik po takšni in drugačni plati. Harmonika pa ti dela družbo že koliko časa? Harmonika mi že dela družbo 3 leta. 3 leta že? In kdo te uči? Vlasta Kidrič. Vlasta Kidrič, to sta dvojčici, ne? Vlasta Vesna. Pa ti ločiš njuji? Ja. Jo ločiš, res? Ja, ločim. Za nas sta si zelo podobne, ne ločimo. Daniel, kaj nam boš danes zaigral? Danes bom zaigral Pod poncami in Mavrico. Mavrico, to sta obe skladbici Lojzeta Slaka. Ti je Lojze všeč? Ja. Imaš še kakšnega takšnega vzornika na glasbeni sceni? Franca Delčnjaka. Franca Delčnjaka? Že igraš katero njegovo vižo? Ja, eno. Pa se še boš naučil kakšno, ne brž? Ja. Bravo. Jaz držim danes, da ti te Slakovi dve super uspeta, dobro odigraš in odlično pokažeš, kako znaš igrati harmoniko. Prav? Ja, držim vesti. Izvoli.
Kot zadnji pa se je predstavil še Daniel. Daniel, ena velika, velika petka, odlična, taki pravi muzikanci, veš. Moram priznati, da sem uživala, ko sem te gledala. Upam, da so tudi gledalci, jaz bi zaplesala, če bi bil naš kamerman za ples, pa ni bil, upam, da ste vi doma zaplesali. Ti si nam lepo zaigral, lepo zapel, zdaj pa je tvoja naloga še ta, da povabiš gledalce, da glasujejo za tebe. Kaj boš rekel? Glasujte za mene. Če si jim bil všeč, če mislijo, da si dobro odigral. Če mislijo, da sem dobro zaigral, glasujte za mene. Ti povej, da mi dva sva prepričana, da si odlično zaigral, odlično zapel. Tako da www.lokalec.si, Daniel Napast, čim več glasov držimo pesti, da izbere. Daniel, lepa hvala, da si prišel. Jaz ti želim še veliko dobre vaje, veliko lepih skladbic, tudi takšnih, ob katerih zapoješ. Skratka, lepo zabave ljudi še naprej, pridi nas še kaj pozdraviti in hvala, da si prišel danes. Adio! Adio!